Zavarovalnica Triglav je z vami tudi, ko ste doma. Večino stvari v zvezi z zavarovanji lahko uredite na daljavo. Škodo lahko prijavite kar na naši spletni strani ali po telefonu. Avtomobilsko zavarovanje lahko sklenete na daljavo. Z zastopnikom lahko sklenete in podaljšate zavarovanje od doma s pomočjo elektronske pošte in mobilnega telefona. Preverite tudi ponudbo zavarovanj, ki jih je mogoče skleniti prek spleta. Pomoč v nujnih primerih vam zagotavljamo prek asistenčnega centra. Če zbolite v tujini in imate zavarovanje potovanj v tujino, pokličite na to številko. Krijemo nujne stroške zdravljenja, tudi če zbolite za koronavirusom. Za vprašanje v zvezi z zdravstvenimi zavarovanji pokličite na številko 080-2664 ali nam pišite. Za informacije so vam na voljo vsi naši komunikacijski kanali. Ostanimo doma. Zavarovalnica Triglav.